V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Bog daj dober večer, lep dan, drage sestre, dragi bratje, drage Slovenke in Slovenci, ti državljani, ti države, katere rojstni dan obhajamo šele 33. O tej številki bom kaj več povedal v pridigi. Lepo dobrodošli na vkljub obilju slovesnosti, ki smo jih imeli že na današnji dan v naši fari, tudi pri maši za našo domovino in državo Slovenijo. Lepo pozdravljam najprej našega župana, podžupana, predsednik krajevne skupnosti, fotografira, poglej ga, skril se je za fotoaparat. Pozdravljam našega poslanca in pozdravljam seveda tudi gospoda Toneta Kuntnerja, ki ga imenuje pesnik slovenske pomladi. Za mene je eden največjih slovenskih pesnikov in se veselimo, da ima toliko korajže in moči, da duhu streže in je odprt za Božje navdihe tako, da mu Gospod daje in lahko potem tu zapiše vse tisto, kar je najboljše v njem in v našem narodu. In vas povabim, sestre in bratje, da pri tej sveti maši tudi mi damo Gospodu na oltar vse najboljše želje za našo domovino, za našo državo, za naše državne voditelje, za naše mnenjske voditelje, za naše politike, za naše strice in tete iz ozadja in od spredja. Da bi vsi se odločili in delali, tako kot je naš pesnik nekoč že zapisal v predprejšnjem stoletju, za narodov blagor. Ne za svoj blagor, ne za blagor svoje žlahte, pa če ta žlahta po krvi, politiki ali čemarkoli. In obžalujmo tudi mi, če smo kdaj v tem duhu ravnali, mislili ali govorili. Gospod je vedno z nami, Gospod nam je vedno pripravljen pomagati, če mu dovolimo, da lahko v nas dela. Obžalujmo grehe. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je. Zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Yeah.
Bog, neskončna modrost, ti vse čudovito urejaš in vodiš. Usliši nas, ko te prosimo za našo domovino. Vsem, ki so odgovorni za skupno blaginjo, nakloni pravo modrost. Nam, državljanom, pa daj poštenje, da bosta med nami sluga in pravičnost in bomo tako živeli v miru in blagostanju. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občinstvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz Jobove knjige. Tedaj je Gospod iz viharja spregovoril Jobu in rekel: Kdo je zaprl morje z vrati, ko je izbruhnilo in ušlo iz materinega naročja, ko sem mu dal za oblačilo meglice, za njegove plenice temne oblake, ko sem nasipal proti njemu svojo mejo, mu postavil zapah in vrata ter rekel: Do sem pojdeš, naprej pa ne, tu bo obstala moč tvojih valov. To je Božja beseda. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Tisti, ki so z ladjami odpluli na morje, da bi trgovali na širnem vodovju, ti so videli Gospodova dela in njegove čudeže na globokem morju. Rekel je in je vzdignil veter, nevihto, ki je visoko dvignila valove. Vzpenjali so se do neba, spuščali do brezen, njihova duša je v nesreči drhtela. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. V svoji stiski so vpili Gospodu, iz njihovih nadlogih je izpeljal. Vihar je spremenil tišino, utihnili so valovi. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Razveselili so se, da se je vihar pomiril, pripluli so v pristanišče, kamor so želeli. Naj se zahvaljujejo Gospodu za njegovo dobroto, za njegova čudovita dela v blagor človeškim sinovom. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Berilo iz drugega pisma apostola Pavla Korinčanom. Bratje in sestre, Kristusova ljubezen nas je privedla do tega, da smo presodili takole. Eden je umrl za vse in zato so umrli vsi. Za vse pa je Kristus umrl zato, da tisti, ki živijo, ne bi živeli več zase, ampak za tistega, ki je zanje umrl in vstal. Zato odslej nikogar več ne poznamo po mesu. Čeprav smo Kristusa poznali po mesu, ga zdaj ne poznamo več tako. Če je torej kdo v Kristusu, je nova stvaritev. Staro je minilo. Glejte, nastalo je novo. Božja beseda. Bogu hvala. Velik prerok je vstal med nami,
Bog je obiskal svoje ljudstvo. Gospod z vami. Iz svetega Evangelija po Marku. Ko se je tisti dan zvečerilo, je rekel Jezus svojim učencem: prepeljimo se na drugo stran. Ko so odslovili množico, so ga vzeli s seboj v čolnu, v katerem je bil. Tudi drugi čolni so pluli z njim. Nastal je velik vihar in valovi so pljuskali v čoln, tako da je bil že poln vode. On pa je bil na krmi in je spal na blazini. Zbudili so ga in mu rekli: učitelj, ti ni mar, da se potapljamo. In vstal je zapreti v vetru in rekel morju: utihni, molči. In veter se je polegel in nastala je globoka tišina. Njim pa je rekel: kaj ste strahopetni, ali še nimate vere? Prevzel jih je velik strah in spraševali so se, kdo neki je ta, da sta mu pokorna celo veter in morje. Poslušali smo Kristusov evangelij. Če malo za šalo rečem najprej še za uvod v tole, kar bom povedal. Danes smo mi trije duhovniki tukaj od spredaj dokaz, kako cerkev ni majhna, ampak je velika. Vsi smo skoraj tam blizu 2 metrov in se opravičujem, ker sem pozabil pozdraviti tudi moja dva somaševalca, brata Jurija in Mateja Štrausa, domačina. Jurij je letos obhaja 20 let duhovništva in smo imeli ob 3 lepo slovesnost pri Svetemu Juriju na Volči. Čez 2 leti, Matej, bo imel pa srebrno mašo Matej. Želimo si seveda pa tudi še česa drugega, kakšnih novih maš, pa novih večnih zaobljub, novih duhovniških in redovniških poklicov. Ja, sestre in bratje, drage državljanke in državljani, človek bi z veseljem še govoril, tako kot je velikokrat govoril naš odrešenik Jezus Kristus, in danes jo bo spregovoril sam Bog v takih lepih, skoraj pesniških podobah in besedah. Poslušajte, kako je rekel: kdo je zaprl morje z vrati, ko je izbruhnilo in izšlo iz materinega naročja, ko sem mu dal za oblačilo meglice, za njegove plenice pa temne oblake. A ni lepa podoba? Ampak danes je treba povedati, in velikokrat in naloga nas duhovnikov je, da povemo tudi konkretne stvari in da ne molčimo, da se ne prilagajamo. Zato mi dovolite, da povem naslednje. Sestre in bratje, 33 let imamo svojo državo. 20 let smo člani Evropske unije in Severnoatlantskega zavezništva NATO. Kot državljani smo z državo vstopili torej v Kristusovo zaključno, ciljno leto na zemlji. Kristus je kot človek, naš brat, uresničenje vsega Božjega in vsega najboljšega, česar je človek zmožen.
Seveda govorimo o dobrem, ki ga je človek sposoben, si ga zasluži in je vreden, ga je zmožen, je pa res, da je človek sposoben tudi pekla. Kako da še ne razumete, smo slišali danes. Kako da še nimate vere? V 33 letih je Kristus naredil vse, kar je mogel na zemlji. V 33 letih. Mene včasih kar stisne, ko berem življenjepise svetnikov, si povem, kdaj je, ne? Svetnik 50 let star je umrl, naredil zgodbo, jaz pa že 60, pa še mačkam, a ne? Razumete, kaj hočem sporočiti? Naredil je torej vse, se učlovečil, bil spočet, preživel otroštvo. V najstniških letih je pokazal, da mora svojo pot, se izobraževal, delal, se spraševal in iskal. Moja ali tvoja volja, dragi moj nebeški oče. Vendar je vedno stopil iz sebe, zavrne skušnjave in skušnjavca in se odloči za bolj zahtevno, za pot odrešenja, za očetovo voljo. Za vsakega pride čas, ko je v preizkušnjah in enkrat, ko je v odločilni preizkušnji. To je križ. Tega ne morem odložiti, lahko sicer obležiš pod njim in si iščeš tolažbo in krivce, lahko pa vstajaš in ostaneš in ga neseš. Križ ni lahek, za nikogar, tudi za Kristusa ni bil. Kristus pa nas je na njem odrešil, premagal greh in zlo in smrt in umrl, toda to je bila pot v vstajenje in v nebo. A čutimo sporočilo. Jezus, zdaj pa poslušajte, čeprav ima legije angelov, tako je rekel Pilatu, nikoli ni rekel država oziroma oblast, to sem jaz, čeprav bi lahko. Ljudi je nagovarjal življenjem, zgledom in šele na to z besedo. Tudi ni nikoli dejal, bodite popolni, kakor sem popoln jaz. Ampak bodite popolni, kakor je popoln vaš in moj nebeški oče. Je pa rekel pri zadnji večerji, potem, ko je seveda učencem umil noge, zgled se vam dal in na nekem drugem mestu, jaz sem pot, resnica in življenje. Pa na nekem drugem, mladeniču, ki je bil zelo dober, zapovedi poznaš. Prva je, ljubi Gospoda svojega Boga z vsem srcem, vso dušo, vso voljo, vso močjo in vsem mišljenjem. Druga pa je njej enaka, ljubi svojega bližnjega kakor samega sebe. Večja od te ni nobena druga zapoved. Zapovedi. 10 jih je. Pojdimo na kratko v zgodovino. Zdi se, da se je človeštvo odpovedalo Bogu. Nietzsche je že davno pred drugimi sodobniki dejal, Bog je mrtev, ubili smo ga. In če bi brali njegove originalne tekste, bi videli, da je bilo njemu hudo, ker smo Boga umorili in ga izpravili iz družbe in svojo družbo odtemeljili. Za zahodno civilizacijo, kamor štejemo tudi sebe, Slovence velja, spodrezali smo si temelj. Prve 3 zapovedi, ki so temelj vsem ostalim. Ker ni Boga, so rekli modreci, smo Bog mi in se je treba dogovarjati, da bomo lahko živeli, da se med seboj ne bomo pobili, da bomo kot vrsta sploh preživeli. Vladavina prava in pravna država sta postali vsemogočni besedi. Problem pa je v tem, da lahko zakone tolmačiš, prilagajaš in spreminjaš po mili volji, zlasti po volji večine. Ni treba daleč v kakšno drugo državo. Imamo zelo blizu to, v naši državi to dogajanje. Celo ustavna sodišča, ki so bila ustanovljena zato, da branijo manjšine in majhne ljudi in pravice majhnih pred uzurpacijo in oblastjo večine, je izgubilo svoj pomen. Pri nas konkretno in še kje drugje. Razumete? Spodredali smo. Ljudje ne moramo biti Bog. Nikoli, tudi če želimo. Za okrasitev razumevanja naj povem misel, ki ni zrasla na mojem zevniku, ker je treba biti pošten, ko govoriš. Moj nekdanji vojaški kaplan je povedal tole misel, pa bodite pozorni.
Komunistični revolucionarji so se v začetku prejšnjega stoletja, pa tam do druge polovice, še lahko šli svojo zgodbo, ker so bili krščansko vzgojeni. Zavrgli so sicer Boga in 3 zapovedi, ampak v njih je ostalo še ostalih 7 kot neko tiho pravilo, ki se ga je treba držati. Njihovi otroci so od njih prejeli bistveno manj, kot so oni imeli. Njihovi vnuki nimajo ničesar več. In to je naša realnost. So bili le ti uspešni z ubijanjem Boga in stebrov naše civilizacije, cerkve, družine in čedalje bolj tudi nacionalne države, ali pa smo v resnici mi odpovedali, ko smo opazovali, molčali in bili tiho. Smo bili le tiha, dobra večina, ki, tako se zdi, počasi niti ni več večina. Ali je morda to odmev politične, kakšne druge korektnosti, ki nam je ta večina vsilila in smo jo mi sprejeli in od nas pričakujejo, nam pa to ustreza, ker smo lahko tam, kjer smo, v svojem jamranju. Naj se še malo poigram že zgoraj omenjenim mladeničem iz Evangelija, ki je iskreno hotel priti v nebeško kraljestvo. Bil je dober, očitno bogat, verjetno dobro izobražen in zapovedi je izpolnjeval že od svoje mladosti, kot je sam iskreno rekel Jezusu. In Evangelij navaja: Jezus ga je pogledal, ga je vzljubil in mu dejal: pojdi, prodaj, kar imaš in daj ubogim, potem pridi in hodi za menoj. Jezus ga torej povabil, naj ne bo samo dober, ampak naj naredi korak naprej k drugim in k Bogu, ampak ni zmogel. Svetopismo, Evangelij pravi takole: mladenič je žalosten odšel. Mladenič ostaja brez imena. Izgubil se v povprečju večine dobrih, ki včasih posluša in hodi za Jezusom, za Gospodom, včasih pa oddaleč gleda, kako ga križajo in morda celo potoči kakšno solzo zaradi tega. Toda samo to. Ostaja pa še vedno brez imena. Kakor bogatin v priliki o bogatašu, revež pa ima ime Lazar. In neizobraženi ribič Peter, pa izobraženi Savel, potem ko je postal Pavel, po spreobrnenju pa spremenita svet in imata ime. Današnji Evangelij, učitelj, ti ni mar, da se potapljamo. O, še kako je Bogu mar za nas, za potapljanje, za pogrezanje. Sam Jezus jasno odgovarja: kaj ste strahopetni? Ali še nimate vere? Po domače, vi naredite, kar je v vaši moči. Bog vedno dela svoje in to tako, da gre nam v prid, tudi ko se zdi drugače. On je vedno z nami. Tudi ko se zdi, da spi na blazini. Prej se namreč zgodi, da ko Bog trpi, kakor je Bog trpel v Gecemaniju, mi, tako kot apostoli, zapremo oči, zadremljamo in zaspimo. Namesto, da bi jokali in trpeli z njim. On pa vedno deluje in trpi z nami. Tudi ko mislimo mi, da on počiva pa spi pa daleč. Kje danes Bog trpi in joče? V katerih področjih želi, da iz strahopetnosti preidemo v vero in v dejanja? Nekaj primerov bom naštel, boste takoj razumeli, kaj hočem povedati. V naših otrocih, iz katerih družba hoče narediti spolne zmedence. V moških in ženskah, ki so raje prijatelji svojih otrok in med seboj partnerji, kakor možje in žene drugemu, mame in očetje svojim otrokom. V naši cerkvi, ki jo mažemo mi in drugi pod vplivom gospodarja tega sveta. V našem slovenskem narodu, kjer slovenski starši svojimi otroki doma govorijo angleško, v šolah pa ti otroci govorijo neslovensko, ker slovenski otroci niso več v večini. V naši slovenski državi, kjer se laž nagrajuje, resnica pa ne osvobaja več.
V naši državi, kjer lahko razkošno živijo močni, pravzaprav glasni, komaj spočitim in bolnim ter ostarelim pa je treba pomagati, da z tega sveta odidejo, da bi jih ne motili, da bi šli lažje na dopust in še kje drugje. Kje je ob vsem tem Jezus? Je z nami, nas gleda, kakor mladeniča nas je že davno vzljubil in nam pravi: dober si, hodi za menoj, ne boj se, veruj in poglej okrog sebe, rad imej vsakogar, naredi nekaj za ta narod, za te ljudi, za te državljane in za to državo. A bomo žalostni odšli, kakor mladenič? Da bom povedal z eno tako domačo prispodobo, kaj z nekim repom, ne? Ne. Nikakor, Gospod. Ti veš in mi vemo, da je čas, da od spanja vstanemo. Amen. Sestre in bratje, danes veseli in hvaležni slavimo nebeškega Očeta, ki nam je dal zemeljsko domovino, državo Slovenijo. Njega, od katerega je vsak dober dar, zato zaupanjem prosimo. Podpiraj Cerkev na Slovenskem, da bo zvesta svojemu poslanstvu sodelovala s vsemi ljudmi dobre volje. Prosimo, da sliši nas. Usmerjaj voditelje slovenskega naroda, da si bodo prizadevali za pravičnost in mir v naši državi. Prosimo, da sliši nas. Vlij našim družinam ljubezen in razumevanje, zakonce pa podpiraj, da bodo zvesti in odprti življenju. Prosimo, da sliši nas. Navdihuj slovenske kulturne delavce, da bodo črpali navdihe za svoje ustvarjanje pri tebi. Prosimo, da sliši nas. Razsvetljuj vse, ki vodijo gospodarstvo in spodbujajo znanost, naj služijo človeku in njegovemu razvoju. Prosimo, da sliši nas. Blagoslovi delo vzgojiteljev in učiteljev, da bodo pri vzgoji otrok in mladih ravnali v duhu ljubezni in spoštovanja. Prosimo, da sliši nas. Pomagaj vsem, ki v naši domovini trpijo zaradi krivic, pomankanja ali zapostavljanja. Prosimo, da sliši nas. Varuj in podpiraj delavce, kmete, uslužbence in uradnike, da bodo dobro opravljali svoje delo. Prosimo, da sliši nas. Varuj svet, posebno pa našo domovino vojne, nesreč, poplav, potresov in vsega hudega, ter nas pripelji k resnični blaginji in svobodi. Prosimo, da sliši nas. Podari nam složnost, da si bomo skupaj prizadevali za dobro in se bomo otresli starih zamer in sovraštva. Prosimo, da sliši nas. Našim narodnim in verskim voditeljem, žrtvam vojn in nasilja, podeli večno srečo v družbi angelov in svetnikov. Prosimo, da sliši nas. In še po osebnem namenu, prosimo Gospoda. Prosimo, da sliši nas. Nebeški Oče, gradimo Poljanski župnijski dom. Prosimo te, blagoslavljaj naše delo in zidaj z nami. Vodi nas svojo modrostjo, da bomo gradili trdno in preudarno. Naj skupaj ustvarimo verjeten dom, kjer se bomo radi srečevali s teboj in med seboj. Za odprtimi vrati naj vsakdo najde kraj topline, sprejetosti in tolažbe. Poveži in prenovi svojo ljubezen na našo celotno župnijsko družino. Utrdi nam verovati in odločenost za življenje po tvoji volji. Tako naj vselji izpolnimo svoje zemeljsko poslanstvo in srečno prispemo v najlepši dom pri tebi v nebesih. Vse to te prosimo po našem Gospodu, Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, v ogalnem kamnu in večni skali. Amen. Sveti Jožef, Sveti Martin,
Molimo, sestre in bratje, da Bog Vsemogočni Oče sprejme našo skupno daritev. Dobri Bog, posveti te darove in tudi nas sprejmi v duhovno daritev, da bomo vsem ljudem prinašali tvojo ljubezen po Kristusu, našem Gospodu. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, sveti Oče, vsemogočni, večni Bog. Ti si ustvaril vse, kar je na svetu in določil tek in spremembe časov. Človeka si naredil po svoji podobi in mu zaupal vsa svoja čudovita dela, da bi v tvojem imenu vsem stvarem gospodoval in te zaradi tvojih veličastnih del vedno slavil po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Zato te tudi mi z vsemi angeli hvalimo in v veselem praznovanju prepevamo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus stal od mrtvih, prosimo, posveti po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in stajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu, spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se vseh naših ranjenih bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so morali tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te za vse padle, za slovensko domovino,
za vse druge rajne, ki so pomagali, da se je naša domovina osamosvojila. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Za domovino, za nas, bratje in sestre, prosimo nebeškega Očeta in se mu hkrati tudi zahvalimo. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno budi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da bomo prosti greha, da bomo v tvoji moči premagovali nemir in skušnjave, ko polni trdnega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoja je oblast in slava vekov. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej, prosimo, na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi je v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. In s svojim duhom. Ta četrtek smo imeli v naši župni v Štepani vasi v Ljubljani, proslavo ob dnevu državnosti, pa je bil govornik Lojze Peterle. Rekel, povem pa lahko še eno stvar iz zakulisja. Pravi, ko je bil referendum za plebiscit za Slovenijo, smo se bali, da nam bo Jugoslavija zaplenila ves denar, pa smo imeli pripravljenega v rezervi. Rekel, ampak to se nismo zmenili v parlamentu, ampak pri meni doma v kuhinji. Rekel, ko v parlamentu se zato ne bi zmenili. Ampak tako lepo je pogledati nazaj, da so bili ljudje, ki so se trudili za slogo, da je bilo toliko sloge takrat, da smo se enotno odločili za samostojno domovino. Bodimo hvaležni za njih, pa se tudi mi trudimo za slogo med nami, vsak na svoj način. Podajmo si roke in si podarimo Kristusov mir.
Poglejte, to je jagnje Božje, Jezus, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Gospod govori, prišel sem, da bi imeli življenje in ga imeli v izobilju.
Molimo. Nebeški Oče, bili smo gostje pri mizi ljubezni in edinosti, naj svojim delom, ki si nam ga zaupal, skrbimo za primerno življenje med nami in zaupanjem gradimo Tvoje kraljestvo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Hvala lepa Bogu za našo domovino, samostojno državo in demokracijo in za to, da smo v Evropski uniji in NATO, ker to nam daje marsikakšno legitimnost, ki bi drugače se obračala glede na našo zgodovino drugače. In hvala, ker ste prišli, da smo se skupaj zahvalili za domovino, da smo odpirali svoja misli in srca za to, da ni dovolj, da jo samo imamo, ampak da je treba stalno za njo odgovorno delati in seveda tudi moliti. Hvala pevcem, ker ste prišli in vsem, ki ste pripravili od naše Helene, ki je tako lepo okrasila, da se tole aranžma lahko kosa z marsikakšnim, ki ga vidite v televiziji na kakšni drugi proslavi. Gospod Tone, beseda je vaša. Najprej iskrene čestitke ob 33-letnici nasmeha zgodovine, kot je rekel Lojze Peterle. Zahvaljeni presrčno za ljubezen, gorečo brez vračila in plačila. Se bi drugače ne bila ljubezen. Ki ste jo živeli in živite, ki ste z njo gradili in gradite dom in domovino. Zahvaljeni presrčno za ljubezen, ki je ugrajena v vse, kar je zgrajeno in je blagoslovljeno vse, kar je iz nje rojeno in storjeno. Zahvaljeni. Zahvaljeni, ki ste jo zapisali s krvjo v rodno zemljino srčne knjige, ki ste z njo učli v miljivost, ne vedoč, da ni miljiva. Zahvaljeni, ki z njo gradite delite naš usodni čas in zahvaljen čas, ki ga živim in ga sprejemam kakor dar in milost. Molitev za spravo. O Bog, ki veruješ v ljudi, začasne popotnike in sopotnike blatnih zemeljskih dni in poti, ki vežeš rojake iz roda v rod, iz davne preteklosti v davno prihodnost. O Bog, ki vladaš živim in mrtvim, daj, da živi pokopljajo mrtve. Daj mrtvim pokoj in živim mir. Daj zrušiti vse boleče spomine na bratsko prelitev kri in zločine. Odpri ljudem, Bog, oči za resnico, srce za pravico, dobroto in čast, kajti prišel je čas za čast, ter čas za nov začetek in upanje. O Bog, ki ljubiš še tiste, ki te ne ljubijo, usmili se jih, ki so gluhi za čast in za človeško ljubezen do bližnjega. Vzemi jih k sebi, milostno in nemudoma, in reši nas kuge sovražnosti. Amen.
Regina je lepo zapela, oziroma je pela prva, vi pojete z njo, da Slovenija ne bo dekla več. Ampak vsaka država je dekla, če so njeni državi državljani ali državljanke dekle oziroma državljani hlapci. Samo pokončni ljudje lahko živijo pokončno, ponosno, niso ne dekle, ne hlapci in so ustvarjajo sedanjost in prihodnost. Tudi mi, verni državljani. In zato naj bo ta pesem spodbuda za nas vse. Hvala še enkrat vsem pevcem, tudi vi si zaslužite aplavz, ta je bil namenjen, tudi vam ne bi mislili, da sem tam mladi, a ne? Ja. Tako torej kot Jezus, ko padeš, ustaneš. Ko te kdo udari kot hlapca, misleč, da si hlapec ali dekla, pokažeš, kdo si. Da si človek, ki ga ne bodo ne tepli, ne po njem hodili, ne zaničevali. Naj nas Gospod pri tem blagoslavlja. Gospod z vami. Blagoslovi naj vas Gospod in vas varuje. Razjasni naj svoj obraz nad vami in vam bodi milostljiv. Obrne naj svoje obličje k vam in vam da svoj mir. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče, Sin in Sveti Duh. Pojdimo in živimo v miru.